Hvala Union Olimpiji za nominacijo. V nogometnem klubu Olimpija se bomo z veseljem odzvali in poslali SMS podari 5 na 1919 in tako podarili vsak po 5 evrov za malico otrokom, ki si jo ne morejo privoščiti. Želimo si, da se krog dobrodelnosti ne ustavi, zato bi nominirali naslednje 3 športne ekipe. NK Maribor, NK Domžale in NK Celje. Pozivamo pa tudi vse navijače, da storijo isto. Pošlite SMS s tekstom podari 5 na 1919. Hvala.